znanje, dober odnos. Družbena odgovornost. Spoštovanje. Strokovnost. Varno okolje. Sodelovanje. Timsko delo. Razvojna naravnanost. Mobilnost srečno 2019! Še krpina! Kaj sreče pa je? No, evo, sama. Evo, 2019! Ajde. Znanje. Ne, če manjkamo. To je proba. Ja, mi ne moramo. Ti ima višji. Ja, nam pa tole gor na vrh, lej. Takole, lej. Takole, evo. Ej, na tri, štir, zdaj. Mobilno. Čak. Srečno. Zdaj špelamo, ki zajajo tako z roko, ne? Mobilno srečno 2000. Najbolje ti reče špelam. Na tri, štir, zdaj. Mobilno srečno 2019. Še enkrat, ni bilo usklajen. Čakajte, da še kaj povedal. Zavzetost. Znanje. Dobar odnos.